prekinjeno sejo zbora. Prehajamo na obravnavo prekinjene prve točke, to je na predlog izvolitev predsednika Vlade Republike Slovenije. Objavljam izid glasovanja. Glasovanje je bilo v prostorih državnega zbora dne 28. januarja 2012. Razdeljenih je bilo 90 glasovnic. Oddanih je bilo 90 glasovnic. Neveljavna ni bila nobena glasovnica. Veljavnih je bilo 90 glasovnic. Za je glasovalo 51 poslank in poslancev, proti je glasovalo 39 poslank in poslancev. Na podlagi izida glasovanja je bil gospod Ivan Janez Janša z večino glasov vseh poslancev izvoljen za predsednika Vlade Republike Slovenije. Da obravnavam po svoji vesti in z vsemi svojimi